Lourdes je mesto in romarsko središče v jugozahodni Franciji v pokrajini Visoki Pireneji. Včasih je bilo to trgovsko mestece v znožju Pirenejev z gradom kot glavno znamenitostjo. Potem, ko se je v letu 1858 razširila vest, da se je na obrobju tega mesta revni deklici Bernatki Subiru prikazala devica Marija, so v mesto pričele prihajati množice romarjev in turistov. Lourdes je danes glavno krščansko romarsko središče. Danes ima Lourdes okoli 15 tisoč prebivalcev, vsako leto pa ga obišče okoli 6 milijonov romarjev in turistov. Francija ima le Pariz več nočitev na leto. Lourdes leži na višini 420 metrov, skozi mesto teče reka Gava, ki izvira v Gavarni in v katero se iztekajo manjše reke iz Baregeza in Cortesa. Večji del gospodarstva v Lourdesu temelji na lourdeskem turizmu, povezanem z romanjem. Lourdes premore 33.700 ležišč, od tega v 208 hotelih 26.000 ležišč. 11 kampov za 2.407 ležišči ostalo v opremljeni stanovanje, verskih hišah in gostinskih obratih. V Lourdesu je več cerkva, kapel in bazilij, ki so razporejene na 51 hektarov velikem posvečenem območju okoli votline. Postavljene so v skladu z marijinimi navodili iz leta 1858. Pridite, pijte vodo iz izvira in se z njo umijte. Recite duhovniku, naj tukaj postavijo kapelo, naj ljudje prihajajo sem v procesija. V tem duhu so postavljene tudi obredi, maše, popoldanska in večerna procesija, pitje, umivanje. Leta 1861, tri leta po prikazovanjih, je lokalni duhovnik skupaj s krajevnim škofom odkupil zemljišče okoli votline in pričel z deli, da bi območje naredili bolj dostopno za obiskovalce. Sveta Bernardka, rojena kot Marie Bernard Subiru, francoska svetnica, rojena 7. januarja 1844 v Lourdesu in umrla 16. aprila 1879 v Neversu v Franciji. Pri starosti 14 let se je dne 11. februarja 1858 v skalni votlini Massabile prvič prikazala Marija z rožnim vencem v roki. Do julija 1858 pa se je prikazala še 17-krat. Po njeni smrti v letu 1879 je njeno telo ostalo nestrohnjeno, svetišče v Lourdesu pa je postalo največje romarsko središče na svetu, ki vsako leto privlači na milijone romarjev. Kljub začetnemu skepticizmu rimokatoliške cerkve so bila njena pričevanja na podlagi kanoničnih raziskav razglašena kot resnična. Beatificirana je bila leta 1925, za svetnico pa jo je razglasil papež Pi XI. V letu 1933 je zavetnica bolnikov iz Lourdesa. Ko je 11. februarja 1858 pri starosti 14 let se sestro in prijateljico nabirala drva, je v skalni jami Massabile nedaleč od Lourdesa doživela izkušnjo, ki je zavedno spremenila njeno življenje, pa tudi življenje mesta Lourdes, kjer je živela. Na ta dan je doživela prvega od 18 prikazovanj čudovite mlade gospe, ki je stala v skalni niši. Druge dve deklice nista videli ničesar. Trdila je, da jo je gospa prosila, naj se k jami vrača vsak dan naslednjih 15 dni. Najprej je mati to prepovedala, ampak Bernardka jo je prepričala, da jo je pustila. Bernardka je trdila, da je gospa oblečena v belo tančico z modrim pasom, da ima na obeh stopali zlato vrtnico in da v rokah drži rožni venec. Čeprav se gospa do 17. prikazovanja ni predstavila, so vaščani domnevali, da gre za devico Marijo.
Čeprav je niso povsem verjeli, so jih kmalu množično sledili na njeni vsakodnevni poti, nekateri iz radovednosti, drugi pa iz vere v resničnost čudežnih prikazovanj. Druge vsebine Bernardkinih prikazovanj so bile večinoma preproste, usmerjene k potrebi po molitvi in pokori. V 13. prikazovanju 2. marca naj bi je gospa rekla, pojdi k duhovnikom in jim reci, naj tukaj zgradijo cerkev, naj semkaj prihajajo procesije. V spremstvu 2 tet je šla s prošnjo k lokalnemu duhovniku, ki ji ni verjel in je rekel, naj se je gospa najprej predstavi in naj v dokaz resničnosti naredi kak čudež. Na njeno strajanje naj bi se gospa končno predstavila v 17. prikazovanju, ko je rekla, jaz sem brezmadežno spočetje. V 9. prikazovanju naj bi je gospa rekla, naj pije vodo iz izvira in se z njo umije. S prstom je pokazala pod skalo, čeprav je tam našla samo majhno lužo in je bila voda umazana, jo je Bernardka obogala. Naslednji dan je tam že izviral studenec. Po 18. prikazovanju ni več čutila želje po obiskovanju jame, ljudje pa so še vedno množično hodili na mesto prikazovanja. Tam je danes največje Marijino svetišče. Potem, ko je Bernardka odšla v samostan usmiljenih šolskih sester v Neversu, kjer se je posvečala nege bolnikov in zvezenjem ustvarjala čudovite okraske za mašna oblačila, slava in pozornost ji nista bili všeč. Trpela je za hudo astmo in med enim od napadov so ji na njeno prošnjo prinesli vodo iz lurškega izvira. Od takrat se napadi niso več pojavili. Kasneje je zbolela za kostno tuberkulozo v desnem kolenu, vendar ni prosila za lurško vodo. Čeprav je spremljala razvoj romarskega središča v Lurdu, ni bila prisotna na posvetitvi Lurdske bazilike brezmadežnega spočetja leta 1876. Po dolgotrajni bolezni je 16. aprila 1879 umrla pri svojih 35 letih. Njeno telo so leta 1909 izkopali iz groba po 30 letih v prisotnosti škofa iz Neversa, 2 zdravnikov in drugih. Ugotovili so, da sta njen križ in rožni venec sicer oksidirala, njeno telo pa je ostalo nestruhnjeno. Tudi ta čudež je podpiral njeno kanonizacijo. Potem so jo omili in preoblekli in ponovno pokopali v novo dvojno krsto. V letu 1919 so njeno telo izkopali drugič, leta 1925 pa tretjič. Njeno telo je še danes ohranjeno, čeprav je staro že skoraj 130 let, mnogi romari si ga lahko ogledujejo v cerkvi svete Bernardke v Neversu. V Lurdu so pričeli tudi z gradnjo prve od cerkva, ki je danes znana kot kripta. Kripta je prva cerkev, ki so jo zgradili na tem območju, danes je med najmanjšimi. Pri njeni gradnji je sodeloval tudi Bernardkin oče, ki je bil prisoten tudi na uradni otvoritvi leta 1866. Ladja je majhna in opazni so ogromni stebri, ki podpirajo težo zgornje bazilike brezmadežnega spočetja, ki je bila zgrajena nad njo. Do kripte se pride po hodniku, pred katerim dominira sveti Peter s ključi nebeškega kraljestva in papež Pij X. Stene, hodnika in ladje so obložene z majhnimi marmornatimi spominskimi ploščami v zahvalo za duhovne darove. Bazilika brezmadežnega spočetja, znana tudi kot zgornja bazilika, je bila druga cerkev na tem območju. Posvečena je bila leta 1876. To je impresivna in spopolnjena zgradba v gotskem stilu, izdelal jo arhitekt Durand, na eni strani izgleda, kot da se dviga neposredno nad votlino. Stene so obložene z votivnimi ploščami in napisi iz nacionalnih romanj v preteklosti. Na oknih so prikazani različni dogodki iz zgodovine Lurda. Zunanjo zaznamuje mozaik papeža Pija IX., ki je leta 1854 razglasil dogmo o Marijinem brezmadežnem spočetju. Zvonovi vsako uro zaigrajo melodijo Ave Maria.
Baziliko svetega rožnega venca je skonstruiral arhitekt Leopold Hardy in je tretja, ki je bila zgrajena na tem območju. Končana je bila leta 1899, posvečena pa 1901. Sprejme 1500 vernikov. Bazen je vpliv bizantinske arhitekture, lade je krožna in odprta nadgrajena s kupolo. Kupola je zunaj okrašena z markantno pozlačeno krono in križem, ki sta darilo irskega naroda iz leta 1924. Na zunanji strani je bil v letu 2007 izdelan rupnikov mozaik s podobami svetega dela rožnega venca. Fui feliz al contemplar una sonrisa. Yo que no perdí jamás la fe que fue mi guía. Hoy te tengo a ti. Podzemna bazilika svetega Pija X. je največja in najbolj nenavadna cerkev na tem območju. Oblikoval je arhitekt Piero Vago in je bila dokončana v letu 1958 pri pričakovanju ogromnih množic ob stoletnici prikazovanj. To je moderna betonska stavba, ki je skoraj popolnoma podzemno in lahko sprejme 25.000 vernikov. Stilno je zelo drugačno od preostalih dveh bazilik, strop spominja na prevrnjeno ladjo, vzdušje je precej temačno. Na stenah so prikazane skrivnosti rožnega venca v posebni tehniki barvastega stekla.